sem organizatorka dobrodelnih projektov. Izvajam učno pomoč. Prostovoljim v zavetišču za male živali. Mlade uvajam v svet fotografije in videa. V prostem času se družim in pomagam dementnim starostnikom. Najboljši občutek je bilo videti nasmeh na otrokovem obrazu, ko si mu nekaj pomagal. Prostovoljstvo mi je ponudilo osebnostno rast. Dala sem svoj čas, dobila sem iskren nasmeh. To mi ogromno pomeni. Uživam ob tem, ko gledam uspehe svojih mentorirancev in razvoj mladih. In to je pravzaprav največja nagrada zame. Jaz prostovoljim. Kaj? Pa ti?